Pri moških moram reči, jaz poznam kar nekaj prijateljev in manke so se začeli brit, zaradi tega, ker niso mogli gledati tiste svoje plešice, ki je vedno bolj nastajala, pa so mal prikrivali, pa mal na levo, pa na desno stran, ampak tudi ta tehnika, ne, čez nekaj časa ne gre, odpade. Ne, odpade. Ta stvar, ta protokol, ki se izvaja enkrat na teden, 6 tednov, je primeren za moške kot za ženske. Tako, ja. Mi smo v tem kompletu, ki smo ga poimenovali komplet proti izpadanju in prezgodnjem sivenju las, upoštevali vsa stara znanja, ki so nam bila na voljo. Potem smo upoštevali tudi vse izkušnje, ki jih imamo skozi ekološke frizerske salone in smo jih preizkusili na strankah, ki so imele take težave. Tako da smo na koncu prišli do ene formulacije, ki je res optimalna. Združili smo 3 rastline,